Vlada je sinoči na delovnem posvetu razpravljala o prioritetah posameznih resorjev. Minister za javno upravo Boris Koprivnikar je povedal, da bi vsi resorji potrebovali dodatna sredstva, a bodo morali rešitve poiskati v okviru danih. Čeprav o morebitni potrebi po rebalansu proračuna niso razpravljali, pa je predsednik vlade Miro Cerar v preteklih dneh že opozoril, da jih čaka ta odločitev. Poleg tega bodo morali takoj začeti pripravljati osnutek proračuna za prihodnje leto. Med nujnimi izzivi na drugih področjih so tudi pogajanja z javnim sektorjem. Obilne večerne padavine so ponovno povzročile težave v Pomurju. Meteorna voda je med drugim zalila del naselja Dobrovnik. Posredovali so gasilci, ki so s protipoplavnimi vrečami zaščitili ogrožene objekte in zaprli poplavljeno občinsko cesto. Na Primorskem in Koroškem so imeli težave zaradi udara strele, saj je zagorel drog električne napeljave v naselju Jevšček v občini Kobarid ter gospodarsko poslopje v naselju Brezni vrh v občini Radlje ob Dravi. Domačim je še pred prihodom gasilcev uspelo rešiti vse delovne stroje, objekt pa je ogenj popolnoma uničil. Višina škode še ni znana. Preiskovalci Nacionalnega preiskovalnega urada so v sodelovanju s policisti specialne enote in ljubljanskimi kriminalisti aretirali moškega, ki je osumljen, da je pred tednom dni vrgel ročno bombo na dvorišče stanovanske hiše nekdanje državne tožilke. Ni še znano, ali je eksplozija povezana z nekdanjo službo tožilke ali gre za druge okoliščine. Cene stanovanjskih nepremičnin so bile v drugem četrtletju v primerjavi s prvim v povprečju nižje za 2,6%. Cene novih stanovanj so padle na skoraj najnižjo izmerjeno raven, cene rabljenih hiš pa na najnižjo raven od začetka krize. Ob tem promet z rabljenimi nepremičninami nakazuje oživljanje tega dela nepremičninskega trga. Z dnevom brez avtomobila se danes zaključuje Evropski teden mobilnosti. Prebivalce Evrope skrbi vse večja uporaba osebnih avtomobilov v mestnem prometu. Zlasti v mestih veliko ljudi trpi zaradi slabše kakovosti življenja, število avtomobilov pa še naprej narašča. Letošnji teden mobilnosti spodbuja k temu, da lahko sami oblikujemo mesto, v kakršnih si želimo živeti in jih preuredimo tako, da na prvem mestu ne bodo avtomobili, temveč ljudje. V mariborskem teniškem klubu Branik so proslavili 110 let igranja tenisa v Ljudskem vrtu in 90 let od organizacije prve mednarodne tekme v Mariboru. V klubu, ki je v preteklih desetletjih močno zaznamoval slovenski tenis, so se v zadnjih letih spopadali z velikimi težavami, zaradi katerih se je v celoti zamenjala vodstvena struktura kluba. Pred sedanjim vodstvom je predvsem zaradi finančnih težav velik izziv, pa tudi odgovornost se ima klub še vedno zavidljivo število članov. 150 otrok je v teniški šoli, 54 imamo tekmovalcev rangiranih in imamo tudi preko 130 veteranov, ne, se pravi rekreativcev. Seveda si pa želimo vključiti še študente, ki danes nimajo telovadbe v šoli. Želimo si vključiti otroke z posebnimi potrebami. Mislimo, da tudi bi lahko pritegnili več ljudi starejše generacije. Skratka, to mora postati, jaz bom se upravičil, ker bom rekel angleško besedo, public club. To mora postati ljudski klub, klub otrok, ki je namenjen vzgoji in namenjen športu otrok. Po noči bo dež povsod ponehal, zjasnilo se bo. V torek bo sončno v severovzhodni Sloveniji občasno zmerno oblačno. Tam bo pihal severozahodni veter. V sredo bo po večini sončno, zjutraj bo po nižinah megla. V noči na četrtek se bo nekoliko pooblačilo, predvsem v južni Sloveniji bo prehodno možen rahel dež. V četrtek čez dan se bo zjasnilo. Danes v dnevniku televizije Maribor. Ogorčen je zaradi ministrove izjave. Avtocesta je nujna zaradi normalizacije razmer ob cesti proti Gruškovju. Tudi na Ptuju so odprli center ponovne uporabe, kjer za koga nepotrebne stvari najdejo nove lastnike. V volilnem bloku danes predstavljamo županske kandidate Dravograda in Žalca. Novice Štajerske, Pomorja in Koroške ob 18.